Spomnimo, julija 2010 je takratni župan Anton Zupec s podjetjem Raros podpisal menjalno pogodbo o zamenjavi kar 9 občinskih parcel, skupne velikosti slabih 12 tisoč kvadratnih metrov, za eno, dobrih 6 tisoč kvadratnih metrov veliko kmetijsko zemljišče v Dobravi. Ob tem pa je občina dobila še kupnino v višini nekaj več kot 14 tisoč evrov. Zupec danes pojasnjuje. Šlo je za zelo pomembno strateško površino v bližini gospodarsko-tehnološkega centra, ki je občina Škocjan s to menjalno pogodbo pridobila. Odprodala je pa, bom rekel, eno kmetijo, ki je danes v obupnem stanju oziroma je bila že takrat in eno zemljišče, sicer gradbeno zemljišče, ki je, bom rekel, zelo minorno in pač nepomembno. A novo občinsko vodstvo se je zaradi suma negospodarnega ravnanja in po njihovem mnenju škodljive menjalne pogodbe odločilo za tožbo. Takrat veljavni zakon o stvarnem premoženju države, pokrajin in občin je namreč določal, da razlika med vrednostmi zamenjanih nepremičnin ne sme biti večja od 20%. Kot nam je v telefonskem pogovoru povedal odvetnik Bernard Zupanc, ki v sporu zastopa občino Škocjan, so sodni cenilci v 9 občinskih parcel ovrednotili na približno 49 tisoč evrov, zemljišče v Dobravi pa le na slabih 19 tisočakov. Če bi upoštevali podatke geodetske uprave, pa je oškodovanje občine še veliko večje, dodaja. Pač številke so pokazale, da en travnik je bila ocena narejena 56 tisoč, realno je 10, 12 ali še toliko, ne, in že sem pri eni, samo pri eni menjavi se je pokazalo, da je bila občina oškodovana kar za veliko vsoto denarja. Krško okrožno sodišče je sedaj v delni sodbi odločilo, da je menjalna pogodba med podjetjem Raros in občino nična. Izključni lastnik 5 nepremičnin pa je znova postala občina Škocjan. Vsekakor pa nasprotujoča stranka ima vso pravico, da se pritoči in gre na višje sodišče. Sodišče pa sicer v sporu še ni odločilo o ostalih 4 parcelah, velikih nekaj več kot 9 tisoč kvadratnih metrov. Gre za 3 zemljišča, ki se nanašajo na peskokop Vejer ter gozdno zemljišče v Zagradu.